Imeli smo izjemno korektno, prijetno srečanje prejšnji teden. Bilo je dolgo 4 ure, čekali so poslanci, vsi razen dveh, ki sta bila upravičeno odsotna, predsednica vlade Alenka Bratušek, minister za obrambo Roman Jakič, direktor stranke Vasja Butina in jaz. Pogovor je tekel o prvi stopnji dni delovanja vlade, o tem, ki je vlada v odnosu na program Pozitivne Slovenije in kaj za naprej treba gledati. Tisto, kar smo izpostavili vsi skupaj, je, da vlada Alenke Bratušek prinaša v teh stotih dneh, in to je bil tudi moj nagovor, 4 izjemno pomembne dosežke. Prvi je ta, da je po dolgem času spet v Sloveniji mir. Ni več nestrpnosti, ni več strašenja z vsakim vogalom in enostavno počas prihajamo v določenih pogojih lahko v normalno delovanje celotne države in govorim tudi državljanov. Druga zadeva, ki je zelo pomembna, je bila izdaja obveznic takoj na začetku vlade, kar je uspeh in predsednici in finančnega ministra Čuferja. Ko so vsi govorili, da se ne da zadolžiti, potem so bili ploščo, ne, da to zadolževanje draže, kot je bilo prejšnje, pa očitno tudi številke mi dobro naštimajo, kajti to je bilo za mojo ceno na začetku vlade izjemen uspeh. Tretji je največji dosežek, ki je pa zasluga samo predsednice vlade, je to, da je v Bruslju dobila 2 dodatni leti za izravnavo proračuna. In četrto, kar po vseh teh letih delovanja nismo uspeli sestaviti koalicije, to, da je državni zbor sprejel spremembo referendumske zakonodaje in zaščitil nekatere pravice, predvsem pa onemogočil strankam, da tudi takrat, ko ne dosežejo svoje, so opoziciji ne zahtevajo referendum.